Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 44. epizodo podcasta Goreči grm. V njej ne gostim nikogar, ampak v prvi epizodi je bil moj gost Janez Snoj, moj zelo dober prijatelj, ki je bil pripravljen z menoj iti skozi pekel ustvarjanja novega podcasta. Tokrat pa sem sprejel njegov izziv. Janez, daj kar ti povej naprej. Ja, tokrat je pa Matej tisti, ki sedi na levem vročem stolu tega studija. Imel sem priložnost pogovoriti se z njim, zvedeti kaj več o njemu, o njegovem otroštvu, o njegovi družini, o njegovih gorečih grmih, socialni akademiji, tako da našega gostitelja tokrat spoznamo še malo bolj v prvi osebi, tako da vas vabim k poslušanju. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Matej, dobrodošel v svojem podcastu. Živjo Janez, za levim mikrofonom je malo težje biti, kot za desnim opažem. In kakšen je stol na levi, je v redu? Stol je enak, mikrofon je tudi skoraj enak, ampak vloga je druga. Vloga je pa druga, ja, danes sva je zamenjala in mi je danes v veliko čast in privilegij, nijam bene izkušnje s tem, kar danes počnem, prišel sem se pogovarjati s tabo, Matej. Pa res velja to, da te desni na RTV-ju, ko delajo, nimajo nobenih izkušenj, ko ti si se hvalil, da... Delaš, da si delal na RTV-ju, zdaj pa priznavaš, da nimaš ne pred mikrofonom, veš, daleč skrit, v zadnjem kotičku režije. Ampak ja, tukaj pa meni se zdi, da je napočil trenutek, da spoznamo tudi Mateja Cepina malo bolj v tem, kaj Matej je. Slišimo tvoje goste, slišimo tvoje vprašanja, čutimo vse, kaj hočeš podati tvojim poslušalcem. Morda pa te vsi ne poznamo dovolj ali pa bi želeli malo več slišati o teb. Moja izkušnja s tabo, odkar te poznam, te skozi bolj spoznavam v teh letih in od prvega trenutka, ko sva se spoznala, pravim, jaz sem rekel, da si bil tak, kot medved panda za me, ki pravi medved, a prijazen. In nekako te tako doživljam skozi eno lupino več in lupino več in odkar sem pa spoznal še Simono pa tvojo družino in tako se mi zdi, da sem eno celo Maurico Mateja Cepina spoznal in se mi zdi, da je prav, mislim, da bi bilo prav lepo, da to slišajo tudi drugi. No? Ja, jaz sem nekoliko z rezervo potegnil za to tvojo idejo, ampak po zelo kratkem premisleku pa rekel, jaz seveda, zakaj pa ne, a ne bom saj izkusil, kako je na drugi strani in to zdaj izkušam. Ja, lej, jaz predlagam, da miro, ker začneva, ne. Deva narediti eno malo tako, eno serijo, malo vprašanj, da te malo spoznamo v tem, kdo Matej Cepin je in kaj Matej Cepin je. A bi znal tako nakratko povedati, kdo je Matej Cepin? Mislim, na en zelo banalen način se da, ne, moški srednjih let, mož, oče in nevladnik in kristjan. Kaj od tega je banalno, Matej? Ne, banalno je to, da so to take nalepke, ki pač ne upišejo zares, ne. Je pa prav, da vemo, ne, da si. Koliko otrok imaš, praviš? Pejte poslušati prvo letošnjo epizodo. Matej, polno si zaposlen, itak lafoš na vseh koncih. Družina je pa tvoje zavetje. Kaj ti pomeni to zavetje tvoje? Ja, družina je ena velika uresničitev predvsem. In sicer eden mojih prvih odlomkov v Svetem pismu je bil odlomek o dobrem pastirju. In tam sta omenjena tudi najemnik pa ropar. Trije so omenjeni, ki pazijo na ovce. Ropar, ki ne pazi niti, pa najemnik, ne, ki mu za ovce ni mar, pa dobri pastira. Ne. In vse ostale vloge razen družine so take malo bolj najemniške lahko na nek način. Ne. Se pravi, ne vem, delaš nek posel in ga oddelaš in greš. Ne. Dobri pastir je pa tisti, ki da življenje za svoje ovce. Se pravi, družina je nekaj, kar gre v neskončnost, kar se ne konča, ne, v sami ideji. Ne. Seveda se lahko marsikaj zgodi, ampak še zmeram, ko štartaš, greš z namenom, da boš tam dobri pastir, ne najemnik. Ne. In kaj je tist vaš trenutek, kje se vi najdete? Kaj je tisto, kaj je vam skupno? A veš, da to se pa pri tako veliki družini zelo močno spreminja,
In so zelo različne potrebe, in pač otroci prinašajo vedno neke nove dinamike. Najverjetneje bi lahko rekel, da je tisti naš trenutek najin odnos s Simono, ki pač ima določene značilnosti, določeno poklicanost, tudi določene goreče grme vezane na to in pol iz tistega ven. Recimo to se vidi, ne vem, primer potem, da oba dva sva taka, recimo sprejemanje ljudi, nama je zelo pomembna vrednota ali pa neka skupnost, vsaj v teoriji, mogoče v praksi Simoni še bolj kot men. A to uva in dom? Ja, recimo, ali pa tudi nasploh, ne, stiki z različnimi ljudmi, z različnimi ciljnimi skupinami, posamezniki in tako naprej. Ne. In ker sva to v odnosu pol oba prinesla in razvijala in drug drugega plemenitla v tem mogoče. Ne. Zato bi rekel, da tist, kar sva midva kot odnos, preden sva se poročila, postavila in seveda pol tudi nadgrevala naprej, ne, da je tisto jedro je to, ne, ker otroci se tudi nalezejo pol tega, ne, sej ne vem, a bi bili skauti, če ne bila midva skauta, ali pa a bi ta veliko hčerko, ta najstarejšo hčerko zanimal pedagoški poklic, če ne bi midva oba dva bila v neke take vrste zadevah. Ne. Če sem prav videl na sliki iz civilne poroke, sta se celo v skautskih krojih poročila. Ne. Ja, res je. Tako, je bila taka simpatična ideja, ne, pred državo se poročiš, pa pred Bogom se poročiš, ne, in pred državo sva se v tisti opravi, ki nama je nekak državo najbolj približala in skauti so zelo povezani z aktivnim državljanstvom in odgovornim državljanstvom. Ne? Na cerkveni poroki, ki je bila en teden kasneje, sva se pa v poročnih oblekah. In to, ko sprejemate ljudi, pa to tudi, ki skuhaš zraven, ne, San Simoni prepušaš te zadeve. Se mi zdi, da je to dost tipično, sploh v zadnjih desetletjih mogoče, da moški radi kuhajo, ampak ne v njih dolgočasnih jedi, aha, no, se mi zdi. In pri nama je tudi zelo podobno. No. Simona kuha večkrat, jaz pa kuham, kadar kuham, po moje, mal bolj, bi rekel, hočemo da mal več mal več posebnega noter dati. No. Simona pa mal bolj, a ne, ker tokrat si pol ne vzame časa za to, kaj posebe. Pač, ne, če je za skuhat grez, ga bo Simona, če pa za ena posebna omaksena rest, jo bom pa ponovati jaz. Ne. Okay. Pa kakšen od otrok tudi zelo rad eksperimentira v zadnjem času. Z vama zraven ali sami? Ali pa tudi sam, ja. Dobar, to mal za toplino, ne? Ja. In te to spravlja v dobro volo, ali kuha, ali glasba, obiski, vse skupaj, kaj imaš tak en moment, da te dviga malo? Ali je to čist preveč čustvena tema? Ne, ni preveč čustvena, ampak ne prepoznavam še zaenkrat nekega vzorca. No. Kakšne take drobne stvari, mislim, ki niti niso tako drobne, ne vem, enkrat smo se kar igrali improligo, ne. Vsi smo se usedali na kauč in pa okay. Sem jaz predlagal eno obliko improlige in smo se jo šli, a ne. Imamo radi recimo te namizne igre, board game, ne. Ticket to Ride še posebej, pa kakšne katance, pa take reči, ampak pol so pa še en take malo bolj posebne stvari ali pa kakšen, ne vem, recimo v COVID-u se spomnim, smo imeli maše, smo tako oblikovali malo posebej, a ne, ko smo jih po televiziji mogoče take, no, stvari, ki so malo kreativne pol, ali pa itak otroc kakšne gledališke predstave pripravijo, pa take reči. Je, to mi je zelo zanimivo, ne, ker poznam zdaj malo tvoje otroke tudi in vidim, kako so tako zreli, samostojni, kreativni, verjetno se obrestuje to, kako tudi vlagata v njih, ne, v njih. Pa koliko ni cajta za poservisirati vse, ne? Ker če jih je šest, pol se pač, ne, pride manj časa in tudi ta starejši pol že sami prepoznajo, kaj za drugega naredita, ne, in se pol to malo tudi zgodi, no. Drugač pa, če se spomneš, ko smo bili v Kančevcih skupaj s tem projektom Počimo mehurčke, so Turki imeli povratno informacijo, da kaj jih je na celem taboru najbolj nagovorili, je ena rekla oseba, ne, da je 3-leten fant si sam za zajtrk pripravil, pa to, ne, to je bilo zanimivo, ker te najni prijatelji muslimanski, v bistvu, da jih je to najbolj šokiralo, no. Kot po moje bi tudi tvoja Ana Marija si sama pripravila zajtrka, ne, ampak njih je pa to šokiralo. Ja, dost lačen mora biti. Ja. Kaj pa Simona prav? Kakšen mož si? Aski romantik? Druge stvari pri meni cen. Ne bom rekel, da to nisem. Ni pa res ta komponenta v najnem odnosu tako zelo poudarjena. No. Recimo od romantike R bi bil vsaj to, da ne vem, jaz se čutim mal bolj poklican ga velikrat za notranjo dekoracijo prostorov kot Simona recimo. Ne? Mm-hmm. To je recimo ena taka vloga, ki se mi zdi, da v večini parov je obratna. Je mal obratna. No?
Pri nas smo tako razdeljeni, da je pa Simone bolj za okrog hiše, jaz pa bolj za noter, recimo, če je kaj za urejati, tako bolj urbanizem, pa to, okay. Notranji pa zunani urbanizem. Prej si že malo omenil tudi svetopisanski stavek, a ne? Vem, da si ti človek citatov razdelitev, tabelc vrstnih redov in segmentov in tako naprej. Znaš ogromno stvari na pamet in strukturirano in sem 100%, da je tudi kakšen svetopisanski stavek, ki ga imaš skos na lagerju, ki ti pomaga, ali pa, ne vem, ali ki ti je težko, ali pa ki te spodbuja za naprej. Ja, v glihu prejšnji epizodi s Škofom Maksimilijanom Matjažom sva ugotovila, da imamo podobnega, ne? Janez 12.24, če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umrje, ostane samo, če pa umrje, pa obrodi obilo sadu, to je rodovitnost, delo, odpovedovanje. Potem v zadnjih dveh, treh letih mi je pa psalem 23 zelo, zelo močen, pogrnjena miza, ki jo omenja, ne, Božja ljubezen, ki Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka, na zelenih pašnikih mi daje, ne, to so pa tudi, smo ga s sestro Andrejo Godnič v eni od prejšnjih epizod. Ta me pa nagovarja zato, ker v zadnjem času se mi zdi, da se vsi srečujemo s tem, kar čemur se stujko reče scarcity mentality. Ne? Vsega imamo premalo časa, imamo premalo draginja je, dialoga je premalo v družbi in nekako trdim, da je dost tudi pomembno izbirati pogled. Logično, če si lačen, pač ne moreš zbirati pogleda, pa boš pol sit. Ampak v mnogih stvarih se pa da z eno drugo optiko, z eno drugo perspektivo pogledati na stvari tako, da si obdarjen, da si bogat in da za vsak križ bo dal Gospod, da nas ima tokrat, no, da bo dal za vsak križ dovolj virov, kakršnih kol že, ali časovnih, ali finančnih, ali prehranskih, ali kakorkoli, da bo to svojo ljubezen izkazal. A pol te je sploh, ne vem, česa strah ali si tako čist predan? Strah pride kot čustvo in hvala Bogu, da pride kot čustvo, ker ga želim izkušati, tako kot želim izkušati celo paleto čustev. Ne bi pa zdaj rekel, da se prav spomnim točno enih določenih situacij, ko me je strah. Pride pa v zelo različnih, ali ne vem, v hribih, kdaj kaj kakšen prepad, ali pa v tema bomo dobili nek razpis na socialni akademiji, ali ne, ali pa v kaj v zvezi z otrokom, ne. Kaj pa to, kaj si rekel, da manjka že dialoga v družbi, da on, a te tudi kje tako, glede smeri, v katero gre svet? Ja, s tem, da sem že ene 10 let nazaj dobil en tak močen občutek, da se bo to zgodil in zdaj, ko se godi, mi je bolj tisto, lej, a ni zanimiv, da se to res vse godi, kar sem 10 let nazaj v eni tišini, v enih duhovnih vajah začutil, da se bo zgodil. In v bistvu me ne preseneča, no, tako, kada bi mi takrat dal neko preroško misel, ki ni bila moja, ampak od njega in me zdaj stvari ne presenečajo, ampak se mi zdijo dost logične, no. Pač glede na to, kako otroke vzgajamo, glede na to, kako koliko imamo vsega, glede na to, kako kakšno toleranco imamo do laži, do prikrivanj, do manipulacij, do medijskih fake newsov, se mi zdi, kadaš te stvari v enačbo, vidiš, da pač to pride ven in je to tako dost samoumevno. No. In otroke v to pošiljamo, ne? Ja, jih v to pošiljamo, ampak smo tudi za to narejeni, ne? Bog tudi tukaj daje to pogrnjeno mizo in ležišča na teh travnikih, se pravi otroci, ja, bojo trpel, verjetno bo njihovo otroštvo ali pa je že težje, kot je bilo, ali pa je, ja, kot je bilo naše, ampak verjetno obstaja pot, ne, da starši pa Bog skupaj nekaj naredimo za to, da bo še zmeram se v redu iztekl za njih. Se mi zdi, da je tudi tako, da se v tebi čuti, da si v družini vzel, si to poslanstvo za resno. Da se ukvarjaš z otroki in tudi s socialno akademijo svojim delom. Ampak časovno ne velik, ne? Časovno sem ful slab foter, ampak recimo sem pa ponosen na tista dva naučiča v smislu, da kaj tudi razložim kdaj, ne? Pa da kaj povem, kar ko opažam, kakšni starši mogoče ne. No? Se pravi, bolj mi je važno, da dam ta dva naučiča, čeprav je tudi čas pomemben in zdaj, ko v najstništvo prihaja otroc, tudi opažam, da mogoče kje pomankanje časa me že tepene. Čeprav, prosti Matej, glede na to, koliko imaš otrok in koliko so vsi aktivni, vsi imajo še neke športe zraven skaute, zraven veruke, zraven glasbene, ampak no, to še bi bilo prekletstvo, vrčevskim čist neč ne dajemo zraven. Okay. Ampak
še vse, ne vem, ko imaš tlele praznovanje ob dnevu republike ali pa ne vem, pride otroc zraven, spečejo pito, jo razdelijo, a ne, se pravi, so udeleženi te državljanske vzgoje že v bistvu tudi poleg tega. Ne? Tako da, ja, mogoče ti ostane v dnevu malo časa za njih, ampak daješ jim pa ogromno sebe. No? En goreči grm moj je, da me je oče vključil v službo, se še zdaj spomnim, on je bil računalničar, imel teta velike računalničarje in mi je dal neke filtre za sesed, takrat so bili filtri neka velika stvar, neka velika plošča, ki je pač čist za ventilatorja. Ne? In me je vključil in še zdaj se tega spomnim, sem gojil ta spomin že ves čas v tem, ne? In na tak način podoben, mogoče zdaj želim vključiti tudi otroke, ne? Ker sem čutil tisto zmagoslavje v tem, jaz sem pa pri nečem velikem zraven. Ne? To se mi zdi zelo, zelo pomembno pri vzgoji, da otroke vključujemo v tisto, kar mi delamo in to na tak način, da po en strani mi izkazujemo zaupanje, po drug strani pa, kar je rekel moj dober prijatelj Danilo Kozoderc, da zaupanje mora pri vzgoji vedno malo prehtevati. Ne? Se pravi, ti moraš vedno malo več zaupati, kot kar pa bi racionalno gledano zaupal. Mal vigotski, ne? En korak naprej. Ja. Meni se zdi, da si zelo izredno sposobna oseba. Izredno te cenim v vsem znanju in vsem, kar delaš in trudu pri zadevanju pripravljenosti zadelati s tisto pravo zastonskostjo, ne? Za svet, z nekim večjimi poslanstvi. No, včas znam tudi kaj računati. Znaš dober preživeti, ampak znaš tudi veliko zaston dati. Imaš stvari pod kontrolo v rokah, zdi se tako, a je pa kdaj tak trenutek, ki te pa zlomi, ali ne vem, ali da ti dvigne piskar, ko je tisto, kar te razjezi, ali pa kaj je morda, a je kaj takega, kar te pa spravi v jok, a je možno tukšno osebo. Tukšno tudi, misliš prezadet. Na to, 100 kil plus, ali takšno. Na persono Mateja Cepina. Seveda je, mislim, sej sem prej rekel, ne, že, da celo paleto čustev si želim doživljati, se bi zdel pohabljen, če cele palete čustev ne bi, ne, tako kot telesno marsi česa ne morem, tam sem pohabljen, ne, tako tudi bi bil pročustvovanju, ne, tako da zdaj pa kaj bi to bilo, spet ni neke, recimo za jok je ta bolj pozitivni jok, ne, neverjetno zanimivo mi je, to sem že prav raziskal s parimi ljudmi, ja, da sem ganjen vedno, kadar je skupna množica, si k nečemu dobremu prizadeva, recimo, ne, da pride veliko ljudi nekoga presenetati ali pa da na športnem dogodku iskreno navijajo ali pa tako, to mi je res tako ganljivo, no. Ampak to je druga smer, kot si vprašal, no. Tist je pa, mislim, vedno imam pričakovanja, recimo tudi do otroka, ne, in niso uresničena mogoče ali pa imam, ne vem, do ljudi, s katerimi delam neka pričakovanja, ne, pač ne, sej te stvari so vedno, kadar ne pričakujem. Mislim, kadar nekaj sem pričakoval, pa potem se ni zgodilo ali pa ne. Si pa dovoljaš, no? Spustiš solzo ali si sam ganjen? Ne, tudi. Enkrat sem slišal en izraz dar solza in da je to prav duhovno močna stvar. Ja, in v resnici solza jemljen kot dar, tudi kadar so negativne. Mislim, iz težkih občutkov ven. Sej, verjamem, mislim, da bi vsak to moral tudi izkušati, ampak moški imamo v velikem številu težavo, no? Prepustiti kulturno se, ne? Težavo, ja. Ja. Po moje tukaj malo tudi z likom samega sebe, ne? Ali si ti edini ali je še Bog, ne? V smislu, ker če sem Božji otrok, si lahko kaj otroškega tudi prvoščema, ne? Če pa ni nikogar nad mano kot očeta, ne? Potem pa pač moram biti jaz tist trden, ne? In to je pa zelo težko breme, ne? Lažje je biti Božji otrok, kot pa biti največji, ne? Deva še par stavkov reči o tebi in tvojem otroštvu. A začneva lahko kar pa rojstvo, Matej? Lahko. Ko so se na dopolnili dnevi tvoji materi, si se rodil. Ne vem, ko sva bila skupaj, si mi razlagal, da je bil tudi porod malo težji, ne? In da so verjetno, ne? Tudi zaradi tega določene posledice, ne? Nastale na vidu, ki jih imaš še zdaj v življenju, ne? Tudi tako pravijo, ja, ampak nismo se pa nikoli v družini zelo veliko o tem pogovarjali, niti, no. Dejansko veš vse, kar vem jaz. Že zdaj si to, povedal. To, kar si mi povedal. Ja. Imaš pa pač hendikep, da ne vidiš daleč, ne? Za tiste, ki te ne poznajo, koliko je tvoj domet čistega vida, recimo tako? Ja, ne vem. Recimo človek, velikrat pridem v kakšno zadrego, recimo človek 3 metre stran, pa da ne prepoznam obraza, je to malo odvisno od ostalih pogojev, ne? Uh-huh. V smislu tema, dan, barve, intenzivnost, koliko človeka poznam, postava je mogoče, a ne, večja stvar, kot pa obraz pri človeku in
če je človek po postavi značilen, ga lažje prepoznaš kot po obrazu, recimo, ali pa tako. Ne. Tako da to je zelo težko oceniti. Ne. Je pa to nek tak handicap, ki zelo zaznamuje moje delovanje in pač vem, da se je že večkrat zgodilo, da pač tisti, ki ne vejo, sem jim malo čuden. Zadnjič mi je en dijak, ki sem predaval na eni šoli, no, mi je rekel, jaz sem pa tole, ki sem na začetku videl ves, ne, jaz sem mislil, tole bo pa zelo čuden, ne, zdaj mi je bilo pa ful dobro. Prvi vtis. Korak, ne, ja. Prvi vtis je lahko zasran. Ker si bil otrok, ne? Ti si to že v bistvu od rojstva imaš te težave. Ne? Ja. Kuk te sam se malo večajo, čist starostno, ne? Se zdaj pač vid slabša starostno. Okay. Tako da določene stvari so zdaj slabše, kot so bile v otroštvu, ko sem bil praktično celo osnovno šolo brez očal, recimo. Uh-huh. Ampak tudi, ne vem, niti zakaj, pač ker na začetku sem jih imel, pol jih nekaj nisem imel, nisem se niti poglabljal v tem. Videl sem dovolj dobro, da sem tisto šolo zvozil. V gimnaziji, bolj ali manj, sem kopiral zvezke od sošolcev, potem na faksu tudi. To so bile že veščine, ne, ki si jih moral priučiti. Ja, ja. Ja, kaj pa odnosi, recimo, mislim, v osnovni šoli za fante tako, pač valjda, basket, fuzbal, mož biti v športu, je neka referenca za uspeh v družbi takrat. Ja, je bila določena oblika socialne izključenosti, to zdaj za nazaj se vidi in to je bilo tudi del moje izkušnje tega, da sem ljubljen pol kasneje, a ne, v srednji šoli faksu recimo, ko se mi je dogajal tudi ta odnos z Bogom, začel dogajati in tako naprej. Ta socialna izključenost recimo se simbolizira s tem, da sem, ne vem, tam v sedmem razredu mislim, da nekaj tazga je mogel biti, da sem bil pri psihologini čist zaradi teh odnosov, ker sem imel občutek, da me vsi zafrkavajo v mojem razredu. Se mi niso čisto vsi, ampak dovolj velika količina, da sem se jaz počutil, da me vsi ne. Pač zaradi oči in tako, ne. So bili pa tudi neka taka znamenja, kjer sem bil pa dober, a ne, to je bila pa, ne vem, matematika, kjer sem bil celo, ne vem, drugi v sedmem razredu za celo Slovenijo, pa smo šli v Split na državno tekmovanje jugoslovansko. To je pa pol bilo pa neko spoštovanje na drugi strani, zdaj komor je to kaj pomenila. Ne? Ampak neko identiteto sem imel, neki sem dodal stvari, a ne? Ni bilo, da sem bil nikoli nič. Čeprav v osnovni šoli, a veš, to doskrat reče, matematik pa še čuden, a veš. Ja, ja. To dva tabuja. Sta to dva tabuja v... Oziroma dva, kako se že reče, ne tabuja, nalepki, no, ne vem. Uh-huh. Ja. Etiketi, ja. Kako sta pa starša atleti probala, sta ti ki probala pomagati, kje olajšati te faze, si kje potožil? Niti ne. Je šlo kar v redu skos, verjetno sta v vrtcu, ko smo se že razporejali, pa ko je bilo vprašanje, ja bom šel na šolo s prilagojenim programom, sta ustrajala, da sem šel v obično šolo, kar je bilo najbolj zelo dobro za mojo socializacijo. Kasneje se pa niti ne spomnim nekih intervencij, kakšne skrbi se spomnim, ki je bila malo pretirana mogoče, a ne, tako kot najbrž vsak mladostnik svoje starše vidi, kot da pretirano jih skrbi, pa sej bom sam, ne. Ja. Drugač pa ni bil to nek išel. V bistvu najbrž je bila glavna umetnost glih to, da nismo delali teme iz tega. Ne. Maš pa občutek, da sta bila prisotna na tvoji strani pač v tem. Seveda, jo. In recimo danes, če gledaš nazaj tvoje življenje, na katerih vse področjih recimo te to zaznamovali? Te zaznamovali tudi na nivoju odnosov, ne vem. Misliš oči? Ja, veš, ko včeraj, ko sem razmišljal o tem vprašanju, sem si prav tako rekel, ja, če ti ne vidiš dobro recimo izraza na obrazu druge osebe, ne? Kako se v bistvu učiš neverbalne komunikacije? Ne? On že mogoče škili, je že ves rdeč zardel, ti ga še vedno lahko isto vprašanje sprašuješ, ker ne veš, da je on možno ful neprijetno. No, vse včer smo imeli en Zoom, pa sem enega malo pretirano užalil, ker ga nisem hotel, tako najbrž nisem znal brati, se si bil zraven. Ja, sam na Zoomu je še dlje, veš, je 50 km stran. Tam te saj mahant ne more. Ne, vpliva res na zelo veliko stvari. Se pravim, neverjetno... Dobar je bilo to narejeno, v mojem otroštvu, mogoče se šele zdaj s pogovoru s tabo zavedam, da jaz do konca osnovne šole se skoraj da nisem ukvarjal s tem, da imam nek tak resen handicap. Potem pa, ko pa začneš mal razmišljati, kako bo to, ne vem, a ne, vojska, pregled, pa pol vozniški izpit, pa pol kasnejše, mislim, s puncami sem bil počasnejši, recimo, no, s temi odnosi med spoloma. Tam je pa pol bilo malo več za predelati, no. Pri vstopanju v odraslost na različnih ravnih. Predvsem neka ne samo zavest tudi v odnosih do punc pa take stvari, recimo. No. Lej, jaz ti lahko sem to po NDS, ker sem tebe spoznal, ne mira so bila na poti.
Mi dva smo se spoznala v Bischofshofnu, zares. Sicer smo se prvič videla na ljubljanski železniški postaji, ampak lik do Bischofshofna sva se res dobro spoznala. Zdaj pa tako, ne? Ker sem jaz tebe spoznal in ker sem videl, kako delč vidiš in tako naprej in kako si pomagaš telefonom, te računalnikom, ki si jih možda tako blizu obraza, da dobro vidiš brat in to, ne? In si pa tako rekel, nazaj bi šla pa lahko še, ne vem, do Stuttgarta, pa z letalom v Zagreb, pa pol tam go optija vzameva po Ljubljano, a ne? In sem tako rekel, pa stari moj, ti ne vidiš do table prebrati, kdaj vlak pele in ti bi šel na 4-krat presedanje do doma. Ne? Kako ti sploh funkcioniraš, a ne, s tem? In pa tako rekel, jaz se s telefonom slikam, pa si povečam, pa tako, a ne, nisi si to nič obremenilno vzel. A ne? To mi je bilo tako, da tebe v bistvu, ne samo, da te ne ovira pri službi ali pa pri predavanjih, čeprav itak imaš problem, ker mogoče ne vidiš vseh sodelujočih dobro obraz in tako, ne? Ampak da te to nič ne ustavlja, ne? To je meni tak, ok, sistem si gor rastel, ne? Ampak to je meni fenomenalno. No? Ja, pa malo te še nauči dodatno, da itak ne delaš zase. Ne? Sej velikrat zgledam neke egoist, ki dela zase, ampak pa tudi velikrat sem, a ne? Ampak v osnovi tudi takrat, ko delam zase, je to samo mestna stopna, itak bomo vsi šli na oni svet. In pač mogoče ta stik s sramom, no? Se pravi, kako se osramotiš tega, sem se mogel kar navaditi. Večkrat sem se, po moje sem se večkrat osramotil kot povprečen človek, glih zaradi tega. Ne, da, In mogoče pol zaradi tega malo ti itak ljudje že odpustijo v štartu, tudi lastni otroci kdaj ali pa kaj, ne, pa žena itak. Mogoče pa pol rataš bolj odporen na ta sram tudi. No. Odporen ali pa ga znaš nositi ali pa darovati, ne? Tako. Ker se mi zdi, da moreš najdeti način to skor darovati, da ni opcija samo, da se sprijazneš s tem, ker to bi to vsakič znova potunkal. Ne? Ja, ja. Kako pa si pol, kdaj si pol ti v srednji, na faksu, kdaj ta nek trenutek pršel, ko si pa ti zaštartil v svet, ko si rekel, čutim nekaj več ali pa kaj je moje poslanstvo, zakaj sem jaz pršel na ta svet s hendikepom, ki ga imam, z znanjem matematike, ki ga imam, kaj mi Bog sporoča, kaj hoče od mene. Ja, v kulturi startupov se temu, ki razvijajo nove produkte, ne, se temu reče product market fit, ne, v smislu tega, da produkt pa trg toliko skupaj prideta, da se začne produkt prodajati. A veš, ker na začetku inženiri si nekaj zamislijo, ne, ampak ti ga noben narapa. Ne. In pol pa moraš toliko časa iterirati v startupih, ne, da se zgodi ta product market fit. In mogoče bi lahko to metaforo prinesel tudi na vsazga mladega človeka. A veš, ko je mlad človek je en produkt, ne, je en, rečmo temu, božji dar, ne, nek izdelek božji, trg je pa življenje, ki ga pač ta izdelek potrebuje, če ne se ne bi rodil ta človek. Ne. In ko pride do tega product market fita, takrat je ta človek najdel svoje poslanstvo na nek način. Ne. Takrat je postal uporaben za ta svet. In vsak je lahko uporaben, ne glede na to, koliko handicapa ima, vsaz ga rabimo, ali pa kakršen kol je, ko gre vsem na živce ali kukorkola. Ne. Jaz to verjamem, da to obstaja neka formula, da bo uporaben, ker drugače se verjetno ne bi on zgodil. Ne. Tok verjamem v to, da Bog nameče energije stran za brezveze. Približen. Ja, zdaj, pri meni je bilo več stvari. No. En zelo močen lik je bil en moj prijatelj, prvi David Mourin, s katerim so bila v osnovni šoli sicer v paralelkih, v ruku sva sicer skupaj hodila, ampak to je neverjeten, koliko je ta človek mi pokazal. Jaz za njegovo vlogo rečem, da je bil moj Janez Krstnik, ki mi je vedno neko pot pokazal in pol kar njega ni bilo več. Ne vem, tako je bilo recimo, ko sva šla vsak v svojo srednjo šolo, jaz na Bežigrad, on na Poljane, je on šel na računalniški krožek. On me je učil prvih korakov programiranja, ne? Jaz sem šel pa študirati računalništvo, on je šel čist drugo, klasične vede, latinščino, grščino in tako naprej. Ne? Potem prvo potovanje, ne? Backpacking prav zaresa, ne? Je rekel, a greš zraven, ne? To je bolj tako, napol za šalo, rekel, ne? Po ZDA 40 dni, ne? Sva pol potovala, a greš zraven, ne? To je spet nova zgodba, kako sem se jaz to odločil v par mesecev, a grem zraven ali ne, pa tako naprej, zanimiva tudi. In pol sem jaz prepotval skoraj vse celine z backpackingom, ne, on mal manj od tega je bil bolj statičen v naslednjih izhodih v tujino. Ne. Primer duhovne vaje v Želimljem, Salezijanske, jaz nisem vedel niti, kdo je Don Bosco, niti nič, ne. A greva za animatorja, ne, prvič v življenju, ne. Jaz sem bil prišel do razgovora za Salezijanca, on je bil sam enkrat na tistih duhovnih vajah. Ne. Tako, pa prej nisem nič vedel. Ampak takih, je ful verjel vate, ne? Takih stvari je bilo ohohola laznim.
Edina stvar, ki mi je on pokazal, so bili skauti, pa Simona, no, recimo tako. No, in recimo, no, in to me je pol naprej peljal in sem pol v tej mladinski skupini v Stolanci, pa sem spoznal še dva, zlo, tri zlo, druge zelo dobre, močne prijatelje, no. En je bil Zadetko, smo mu rekli, ki je bil res čisadijo človek, zdaj nisva več toliko stiku, ampak res je bil zelo, zelo poseben človek, ful bolan na pljučih, že parkrat preživel stvari, ki jih marsikdo ne bi, pa oči ima zdaj že umetne, pa tako noro, mislim umetne od drugih ljudi, ampak res tak človek poln življenja je bil in tako naprej. Pol je bil en drug, David še, ki je bil tudi moja poročna priča, pa Tamino Petelinšek, ki ga lahko tudi poslušate v eni od epizod. To smo bili štirje taki najbolj, no, ki v tem timu sem se res močno oblikoval in dodal neko svoj pečat in to je bilo prva taka zunanja potrditev izven družine, recimo, no, da lahko iz sebe neki dam, pa da ni del nekega šolskega sistema, kjer mora itak vsakit skosa, ne? Pa da ni del družine, kjer itak nekak pričakuješ, da boš ljubljen nekaka. Ne? Tukaj sem se pa uveljavil prvič kot jaz, ne? Tako izkušnjo imajo, ne vem, moji otroci so zdaj že ful preja, ne? Pri meni je bilo pa to neka srednja šola, tam tretji letnik, recimo četrti, pa pol prvoletnik faksa. No? To so bila zame leta, ko sem delal najbolj strm napredek prav pri tem, kdo jaz sem, no? Kaj pa te zdaj imel tle tudi kje vloge? Vem, da greš rad tja. Seveda me je on, ta prvi človek pelil prvič v te zdaj, ne? Uh-huh. No, tako je bilo. Bilo je novoletna srečanja, pa Tezeja, ne, kot kraj. In ta novoletna je bilo meni zanimiv, ne, valj, da bi šel za en nov let v Nemčijo, v Minhen, a ne, Minhen leta 93 in sva šla z njim, a ne, in super izkušnja, zanimiva, sicer nisem tri četrt stvari štekl tam, tudi zakaj to, kdo so to Tezejski, kaj to, ne, pa nič. In pol je on rekel še polet, ne, greva v Tezej, pa jaz sicer ne vem točno zakaj, ne, ker pač... Tam še mesta nija, ne? Tam je kar neko podeželje, ko a boš tam, ne? Ampak sem rekel, ajde, greva, ne? In tudi še nisem čisto vsega štekl, par stvari se mi je pa že zgodil, ja? In pol še drugič, tretjič in pol. Je pa Teze, če bi, ne vem, sem to že kje omenil, ampak če bi katerakoli duhovnost, ki jih imamo na celo Maurico, a ne, od recimo Frančiškove, Salezijanske, Jezuitske, vse te tri so mi zelo blizu, skautske, konc koncev, a ne, in še mnoge druge, a ne, bi lahko za Tezejsko rekel, da je najbolj barva moja barva duhovnosti. Se pravi, to pomeni, da ta oblika molitve, velik tišine, ekumenizem, delovanje svetega duha, pozitivne misli več kot neka kazen pa grožnja, ne, ena zelo sproščenost, ena krogi, kot simbol delitve, a ne? Velika skupnost, veliko občestvo, to, da vsak noter dobi svoje delo tam noter, ali čaj kuhaš, ali deliš nekaj, ali pucaš veceje, ali kaj, a ne? Vse te stvari so zelo močno zasidrene v mojo doživljenje moje duhovnosti. No? Zdaj, glede na to, koliko si imel polno, nek, recimo mladostniški, najstniški prehod v študentsko. Niti ne veš do, torej, moja srednja šola izgledala Gimnazija Bežigrad, Piflar pa računalnik. Prvi PC-ji v zgodnjih 90-ih letih, igranje igrc na veliko, diskete, trejdanje s sošolci, to je bila srednja šola. Pol prvi Teze, pa pol ta podplutba, to je ta skupina v Stolanci, podplutba zato, ker smo bili pod Jožetom Plutom na začetku. Aha. Potem se je pa začelo. Tako da velika večina moje srednje šole je bila pa zelo, zelo monotona. Aha, ti si v bistvu Teze pa to spoznal na faksu, praktično. Prvič za nov let sem šel v tretjem letniku srednje šole, aha, potem po let, četrti letnik srednje šole za nov let je bil pa odklop čisti. Je bil pa Pariz, 94, tam smo pa kot prijatelji ful skupi padali, zaljubljen v skupino, ne v eno posamezno osebo, ampak res v skupino. Skupnost. Ja, in se pa svašta razvili z tega ven. Tudi, mi smo dejansko iz Tezeja prinesel v Slovenijo, ne nič tezejskega, ampak tega duha, da smo potem začeli delati, mi smo temu rekli zdrave neumnosti, no? Kot neke odbite oblike služenja, sporočanja družbi, tudi med sabo se družili, pa naredili smo pohane zrezke in to novim ljudem smo vilede spohali, da so jih pol pojedali, niso vedeli. Ja, malo jim je bilo trdo, pa to, ampak to je bilo tako, to je bila ena od, ne? Mi to, takih je bilo milijavžen. Ampak je gradil, ne? Ja. V veselju, ne?
Zato pravim to klasično vprašanje, a veš, kaj bi sporočil sebi, ko si bil star 18 let danes, a ne, če bi se lahko slišal. Ne vem, če pri tebi tukaj smiselno, ne, a bi mogoče kaj povedal sebi kot 14-letnik, ko veš, ono, prej se vrš v to ali pa ne vem, a bi sploh kaj povedal, ali se ti zdi, da si imel tako tak lep ne, nastavitev na pisto in potem polet, ali bi kaj spreminjal. Lej, kaj bi priporočal ali pa svetoval, to ne bi nič kaj dost. Sporočil bi pa mogoče si to, da bo vse v redu, no? Ker v tem mladostniškem času a ne, res je tok neznanka. Ne? Jaz še, ne vem, še pola, ne? Na konc faksa, jaz nisem imel še, ne vem, v enem trenutku nobene punce, še do takrat sploh, a ne? Konc faksa že. Vedel, kaj bom, a ne? Takrat so se že veliko oblikovale v meni neke dve poti, ali neki to z mladimi, ali neki tazga selezijanskega, ali neki v računalništvu naprej, ali kaj, a ne? Ampak tako sem bil res nekje zgubljen in tako je malo zgledala, ne, kot 24-letnik, to bi pa počas lahko že kaj več bilo. Ne? Sej sem imel že s sabo veliko prostovoljskih izkušenj, pa to, ampak moja identiteta še ni bila čist zgrajena. No? In če bi mi takrat nekdo rekel, in mi je, Bog mi je to rekel, zato ne vem točno, zakaj bi si jaz svetoval, ko mi tak Bog to povedal. Ne? Ampak če bi kaj prej to vedel, bi bilo manj strahu, ampak po svoje ta čustva, kot sva prej rekla, jih je pa tudi lepo izkušati. Ne? Čeprav boli, ampak je lepo izkušati. Ne? Počaste je to izoblikoval do človeka, ki želi, da drugi izkušajo podobno, kot si izkusil ti, a ne izkušaš ti. Jaz zdaj upam, da ne sam copy-paste, no, ampak nek okvir podoben je. Ja, niso si računalničari pa matematičari, ja, veš, sreč. Zato danes, ko deluješ na socialni akademiji, ne, verjetno ta socialna akademija pooseblja precej tega, kar ti želiš svetu dati, ne. Verjetno so še kaki tvoji tudi osebni cilji v življenju tvojem, ne, ampak že tle, kjer delaš, velikrat skoraj rečemo Matej Cepin enačaj socialna akademija, ne? Ja, in to ful ni v redu, ne, ker kaže na eno mojo značilnost, da sem dost individualist, ne. Vsekakor bi bilo veliko bolj, da bi bila socialna akademija nekaj bolj skupnostnega, pa tudi upam, da postoja, no, ampak da si vsak vzame tist delček in jo sooblikuje kot skupno zgodbo, ne, ampak je pa res, to je ena moja velika šibkost, no, da sem individualist in da se polkar enačaji potegnejo. Je pa to mogoče bil tudi malo odzivno, ker sem večkrat opazil, da sem vse dal za organizacijo, vse sem dal za skaute, vse sem dal za podplutbo takrat. Celega sebe. Ja. Res celega, a ne, in pol sej dobiš ti tudi nekaj, a ne, ampak ta osebna, v menedžerskem ali pa v karjernem svetu se temu reče personal brand, ne, osebna blagovna znamka, a ne, kdo je sploh Matej Cepina, ne, je bila pa zelo, zelo boga na nek način, recimo to izgleda tako, evo, zdaj zaradi davčne, naj bo, ne, vsem povem, pač ne vem, če sem jaz nek posel dubil kot Matej Cepina, ne, za nekaj narediti, jaz sem račun kar napisal na socialno akademijo, pa pustil denar tam, a ne. In to v resnici ni dober. En zelo moder jezuit, ne, kaj pa drugega kot jezuit, če je moder, mi je rekel, da ni s temi besedami, ampak tako, da sta, to je, da si zdaj jaz tako razlagam, da sta dva brenda. En brend je socialna akademija, en brend je pa Matej Cepin. In še en moder človek, Janko Korošec, ki tudi z mano skupaj dela na socialni akademiji, sva pa imela velik debat z njim o tem, a je skupna ali osebna. Bolj pomembno, no, a ne, koga nagovarjati, a ne, organizacija ali ljudi, a ne. Iz tega ven sem večkrat, no, to me je on mal obrnil, no, ker sem ful skupno gledal. Me je on mal obrnil, da nagovarja se vedno osebo, oziroma, da je mogoče oseba, čeprav tle je spet filozofska dilema, ne, a je posameznik ali je občestvo, kukorkol, no, ampak da je najprej treba poskrbeti, da bo brand Matej Cepin v redu in pol iz tistega ven, ki si v svoji koži v redu, lahko daješ še drugim ravnim. No? Tako da zdaj nekako funkcioniram kot oseba, pa kot tisti, ki služi v neki organizaciji. Ne? S tem sem tako daleč najbolj miren, glede na vse, ker zdaj imam 20 let nekak delovne dobe, sem s tem res daleč najbolj miren. To, da oba dva brenda, rečemo, ne rekel, je laufata. No? Ja, lej, to, kar ti doživljaš kot šibkost, ali pa tako, ne, jaz je pa viden kot prednost, ne? Ker meni se pa zdi, da je zelo velika moč, če ti uspeš v bistvu tvoj osebni brand, kot ga imenuješ, tudi poistovetec poslovnim z vidnejšim brandom, kot je socialna akademija ali pa, a ne, nisi ti razklana osebnost, a ne, in da, a veš, te vrednote se delijo in nisi ti Matej Cepin, pa ko priješ pa na socialno, si pa socialni Matej Cepin, ne.
pa neko upanje mi daje tudi to, ne, moja prejšnja služba, ki je tudi ustanoviteljca socialne akademije, je bila društvo Mladinske ceha, ne, s Dom Boskom navdahnjeno društvo, iz katerega ven smo pa tudi naredili socialno akademijo in je še vedno društvo Mladinske ceha eden od dveh ustanoviteljev socialne akademije. Jaz sem za tisto službo gorel, jaz sem v tisti službi kdaj prespal. Moja žena, ko sem imel rojstni dan, mi je narisala majico z logotipom, pa ne, tako iz ljubezni, ker je videla, koliko mi to pomeni, mi je narisala, ne, takrat še punca. To mi daje upanja, ne, da nisem, da znam iti tudi stran in pol pač organizacija naprej živi nekaka. Ne. Da je vprašanje pa seveda, kakšno opustošenje pustiš za sabo, ne, ali pustiš opolnomočenje ljudi za sabo ali pa neko opustošenje, ne. Dobar, ampak ne moreš celotno breme sam prevzeti na se. To vsak je sam odgovoren za se. In glede na to, da je tvoje ogromno poslanstvo prav v tem, da druge opolnomočaš, ne dvomim, da ti to ne uspeva. Ne. Vidim pa jaz tudi mal ja, ampak se veš, Kovačeva kobila je vedno bosa, ampak ja. Pa tudi bolj poznaš vaše odnose znotraj, jaz sem pač zunanji opazovalc. Vidim pa tudi, da imate veliko ljudi okrog socialne, ki vas podpirajo, ne. Ko so blizu in določeni profesori in določene osebe, tvoji znanci, prijatelji, strokovnjaki in tako naprej. Ne? Kako pa tudi ti si eden od njih. Jaz sem navijač. Kako pa ta krok dojemaš podpornikov? Ja, dve stvari sta. Ne? Eno je socialna akademija kot zavod, eno je pa skupnost okrog nje. Ne? In skupnost mi je veliko bolj pomembna kot pa ta zavod, a ne, ki je pač pravna reprezentacija tega. A ne, in zdaj, ker zavod ni neko društvo, a ne, da bi se človek včlanil noter, a ne, smo pač kot en oblak ljudi okrog tega zavoda. A ne. In logično, tisti, ki smo več tukaj, imamo več delnic v narekovajih, a ne, več odločamo, tisti, ki ste manj odločate. Ampak, a veš, jaz tudi tebe, ne, ker sva že na ene parih stvarih sodelovala in tako naprej, a ne vidim kot enega manjšega delničarja socialne akademije. In tudi ti, ko mi nekaj rečeš o socialni akademiji, bom jaz vzel bolj resno kot pa od nekoga, ki nima nič. Ne? Zato, ker pač si na nek način delničar. Ne? Tako je, ja, lej, trenutno v mojem času kar velik, ko zaključujeva ta projekt, počimo mehurčke. Ne? Ampak gre bolj za to, da na koncu je pa itak tako, ne. Nekako spoznaš ljudi in jih pripelaš ali pa oni tebe nekam pripelajo in se pol zgodi, a ne, vse te pravne oblike pa, kar se je tukaj ustvaril po naših rokah, a ne, vse to je pač služi nekemu namenu, a ne, jaz ne gledam na to pravno osebo kot na nek malik. Kako pa recimo to, kar si že prej si omenil, ceh pa socialno pa povezave se pravi tudi z nekim cerkvenim backgroundom, a ne? Tudi z lastne izkušnje vem, pa zato tudi tebe sprašujem, kako pa to doživljaš, a ne? Da deluješ v organizaciji, ki načeloma ima v ozadju neko cerkveno zaslombo, a je ali ni, ali je samo duhovna, ali je materialna, ali to koristi, ali celo otežuje procese, kako ti je delovati na mejnem področju, no? Ker si v civilni družbi dejansko. Ne? Identiteta te reči, imenovane socialna akademija, je lahko kar kompleksna in se mi zdi, da ne govorim tukaj samo o socialni akademiji, ampak nasploh o teh sodelovanju med cerkvijo pa civilno družbo. Obstajata vsaj dva pogleda na cerkev. Eno je cerkev kot tista hierarhična, kjer nekdo vidi svojega župnika kot glavo cerkve, pol greš malo še malo stran, vidiš škofa kot glavo cerkve, pol greš še malo bolj stran, pa vidiš papeža, pa greš lahko še malo bolj stran, pa vidiš mogoče Kristusa kot glavo cerkve. Se pravi, po Kristusu pride do papeža, pa pol do škofov, pa pol do župnikov, pa pol do mene, pa tako naprej. A ne? In v bistvu šele z drugim vatikanskim koncilom zares obstajajo neki dokumenti, kakšen odnos ne ima cerkev do teh pravnih oseb. So tudi take dileme v smislu, da ja, ker skauti pa sami izvolijo svoje vodstvo, recimo se pa ne bi smeli imenovati katoliški, jaz sem to v svoji skautski karieri občutil, da je to bi znalo biti problem, ker skauti pač sami, se pravi, demokracija pa cerkev velikrat ne gre sta skup. Pravijo, ne, da imamo veliko, to je pa Pater Branko Cestnik legenda, ne, imamo veliko več kot demokracijo, mi imamo sinodalnost. In pol je Pater Branko Cestnik rekel, ja, ampak za vraga, če nam sinodalnost ne deluje, imejmo vsaj demokracijo. Ne, in tukaj je po moje eden od glavnih stvari, no, kakšna je naša podoba cerkve v resnici? A je cerkev neka policentrična zadeva,
ki se rojeva in odmira. Ne, jaz ne dajem socialne akademije, ne vem, najbrž je čez 150 let ne bo več. Zelo verjetno, lahko pa tudi, da se nekaj zgodi, da je bo Bog hotel obdržati. In tudi tvojega, ne, vrtca Sončni žarek, mogoče čez 150 let ne bo več, ali pa bo, ne vem. Ali pa jutri. Ja. In te pravne osebe so za cerko zelo problema. Ne. Tako da jaz gledam, da vsaka nevladna organizacija, če zdaj gledava z vidika pravnega ali pa sociološkega, vsaka nevladna organizacija ima nek svetovni nazor, ima neko paradigmo v zadi, tudi gasilci. Pa ja, lahko so neodvisni od levo-desno delitev in neki, ne, in tudi socialna akademija je lahko neodvisna od levo-desno delitev, ampak bolj, ko se ukvarja z družbenimi temami, ne, če si ti neka organizacija, ki medije spremlja, neka nevladna organizacija, ali pa neka nevladna organizacija, ki se ukvarja z brezdomci, zelo težko. Se pravi, če si v teh socialnih temah zelo težko, da ne boš imela odzadi svetovnega nazora. To je en vidik, je ta svetovni nazor, malo bolj levi, desni in tako naprej. Ne? Drug vidik je pa pol duhovnost. Tukaj je pa spet, poznam organizacije, ki vse iz molitve ven delajo, pa poznam organizacije, ki nič iz molitve ven ne delajo. Ne? In tukaj v naši organizacijski kulturi na socialni akademiji smo različni, tudi nekatoličani so zaposleni in mi smo glede tega zelo švoh, nas je pa park, pa redno molimo za socialno akademijo, pa tako naprej. Ne? Ja, v kakšni Nemčiji, ki imajo un cerkveni davek, pa so malo te stvari malo bolj urejene, pa tudi tam se seveda krhajo, a ne? Je to malo lažje. V Sloveniji se pa vsega tega še malo učimo, tudi cerku, pa mi laiki, pa tako naprej. Ja, dobro si to odgovoril in super si naredil tele obe strani, zato kaj gli zadnjič, ko smo imeli tle usposabljanje, a ne, je bila meni tudi pretresljiva zgodba, ne, tiste punce, žene, ženske, ki je bila na usposabljanju, ne, ki je rekla, da je že zdavni naredila križ čez cerko, a ne. Ni uporabila besede križ. Ni uporabila besede križ, ampak in da je v bistvu preko tega dela v bistvu, ki je čist za aktivno državljanstvo. Tam smo govorili o čist drugih stvareh, o medkulturnem dialogu, pa o sprejemanju drugačnih. Ne? Ja. Tako. In to je na koncu usposabljanja se zjokala in je rekla, da pa mi praktično nič o Bogu nismo govorili tam sploh, ne? Tudi niso bili vsi katoličani tam daleč od tega, ja. Ampak je kar iz nekih naših besed in konteksta, ne, razbrala in se v solzah evalvacijo podala usposabljanja. Te solze so bile tako, men so sporočale, kot, da je prišla v stik sabo prek tega nekako. Ne. Mm-hmm. Se pravi, da se da, ne, graditi ta most, če si pristen. Ne. Ja, s tem, da se to ne da tako načrtno graditi, ne, ampak to se zgodi. Če si pristen, se da, je pa vprašanje, vedno se sprašujem in prijatelji iz tistih organizacij, kjer duhovnost malo bolj resno živijo, kot jo mi tukaj na socialni akademiji, tudi na ravni skupnosti, ne, sam na individualni ravni, a ne, me hecajo, kaj je sploh vreden tega tukaj pa tako naprej. Ne. Kaj pa lahko učink drugačen, ne, ker če si ti pa 100% na eni strani, ne, ali pa na drugi, ne zajameš mehurčka druge strani, a ne. Že v jeziku se pozna, govoriš cerkvenščino ali govoriš nek sociološki jezik pri družbenih temah. Ne? Tako da mislim, da je nujno, ne? Za družbo je nujno hoditi po robo. Ne? Ja. Pa čeprav ti vsaka skrajnost govori, da si ne tečne mrš. Ne? Moraš pa identiteto svojo druge zakoreniti, ne moraš in v socialni akademiji. Ne? Zato jaz sem na začetku prvnih banalnih petih besedah rekel, da sem nevladnik, ne, ne pa socialni akademik. Zdaj pa bi te še nekaj drugega vprašal, Matej. Izhaja iz socialne akademije, izhaja iz tvojega poslanstva in je še en od tvojih otrok, goreči grm, ne, tale podcast. Bil sem mal zraven, ko so bile porodne muke. Veli. In zelo mi je bilo všeč, ko smo se skupaj učili, kako se te stvari počnejo. Moja je bila to prva izkušnja taka, ne, skupinskega učenja. Ampak bolj me to zanima, ne, ti si, to, kar praviš, goreči grm je nekaj, kar gori pa ne zgori, ne. Se pravi, nekaj, kar ti da energijo, kar ti da volo, kar v tebi gori, ne moreš, da tega ne bi naredil. In me zanima, ne, ti si daleč od starozaveznega človeka. Ne. In v odnosih, in v govorici, in v dojemanju. A izbral si prav Mojzesa in starozavezni dogodek, zgodbo, kaj te k temu direkt pripelje, kje si to odkril? Vsi poznamo zgodbo, ampak ne vem, jaz saj dokler ti nisi razložil, nisem tako dojemal tega gorečega grma. Ja, v eni od prejšnjih epizod, ki nosi naslov Zakaj goreči grm, sem že to tudi malo razložil, stvar je pa nakratko, no, če boste pa več hoteli, pa lahko tja zavrtite nazaj, je pa nakratko taka, da je leta 95 bil okrog Božiča en film Mojzes, ki je mene toliko močno prevzel, da se mi je lik Mojzesa kot voditelja,
ki je na en stran služeči vodja do svojega ljudstva in na drug stran, bi rekel, poslušen Bogu in ga Bog pol pelje skozi puščavo do obljubljene dežele. Ne? In sama ta metafora skozi puščavo do obljubljene dežele, to se mi zdi, da je tak res simbol našega življenja. Ne? In glih, glej ga zlomka, pot je trajala 40 let, kakor je običajno ena delovna doba. Se pravi, simbol za neko za nek trud človeka in zdaj seveda, lahko to delaš na ravni aktivnosti, pač delaš zato, da delaš, a ne, lahko pa delaš z nekim zakajem, ne, start with why, ne, bi rekel Simon Sinek. Kje je Mojzes dobil vso to energijo za to, da je šel sploh skozi to puščavo, ali pa če prevedeva v najin jezik, v jezik najinega življenja, Janez pa Matej, kje dobivata vso to energijo za iti skozi puščavo vsakdanjega delovnika, družinskega življenja in tako naprej in vseh skrbi, ki prihajajo in sveta, ki ne gre v pravo smer in tako naprej. Ne? In Mojzes je, ok, v vsakodnevni komunikaciji z Bogom ali pa v redni komunikaciji z Bogom, večkrat je Mojzes šel v stran k Bogu se pogovarjati z njima, ne? Ampak čist tist sprožilec z ožigalna vrvica je bil pa pač ta goreči grma. Ne? In mene je takrat cel film Mojzesa kot lika voditla, ki skozi puščavo gre do obljubljene dežele, ne? In kaj je njegova obljubljena dežela, pa kaj je moja obljubljena dežela, pa a to zares obstaja, pa ok, on ni stopil noter, pa tako naprej, ne? Ampak jo je sam videl daleč, tudi to ima svoj simbola, ne? Je me tako prevzel še posebej pa odlom ob gorečem grmu. Že večkrat sem razmišljal o tem prav in že tudi tist, ta odlomk iz filma sem si na VHS kaseto dal in sem ga na raznih predavanjih kazal. Tudi nekatoličanom sem pač tako razložil, lej, iz judovske tradicije imamo tole sceno in ta scena je lahko simbol za naše posebno poslanstvo in tako naprej. Ne? In se je pol približno 25 let, no, pa cal. Ne vem, če se spomneš enega trenutka na tem študijskem krožku, ko smo se učili te podcaste, sem jaz tako kar prišel na dan, ja, jaz pa že vem, kaj bom imel in trije od tukaj na vzočih si ful želim, da bi bili moji gosti, a ne? Zato, ker je bilo tudi en čudež, ta študijski krožek ustvari podcast, ki sem ga jaz razpisal egoistično, zato, da sem jaz naučil podcaste delati, pa sem rabil eno skupino, ki se bo z mano učila. Si okužil, sem zažgal. Ja, neverjetno je to, da se je na ta študijski krožek prijavil trije ljudje, ki sem jih že prej računal, da bi jih jaz smel v tem podcastu, a ne? Ti si bil eden od njih, pa tudi drugi so full faced, ne? Sam jaz imam ene svoje, bi rekel, procese izbiranja teh ljudi. Ne? Tako je pol to nastalo. Prva epizoda je bila res zanimiva v tem smislu, da še zdaj se spomnim, ko so se, ti si bil edini tok nor, da si bil pripravljen sprobati to z mano, pa bomo videli, kaj bo, ne? Pa sem te jaz kar malo enostransko obvestil, da tole pa men zelo dobro se sliši in da jaz bi kar objavil. Spomnim se pa še zdaj trenutka, ko sva moja žena te takrat še ni poslala, ko sva ženo to poslušala, pol, ko se, ni te še poznala, pardon, in ko sva ženo to poslušala, pa tako jaz, to se dobro, meni ni bilo mene naroden poslušati, no, ko to ponavad, če je kamera, me je naroden mene gledati, ne. Tukaj mi pa ni bilo naroden mene poslušati in tudi ženi je bilo ful zanimiv in pol je bilo to že dosti jasno, da to bo. Zanimiv je to, a ne, da je to res eden od mojih x stvari, ki jih počnem, a ne, na več načinov skušam isto poslanstvo, a ne, neko formacijo družbeno angažiranih ljudi, voditeljev dosešt, ampak tale je res to krodovitna, da zadnjič, ko sem v Žireh predaval na enem misijonu bil gost, na eni okrogli mizi, so mi v bistvu predstavljali sam kot Matej Cepin, ki ima podcast Goreči grm, okay. Kada ni nič drugega nova identiteta. O meni, ja, in to je spet ne, neka taka zanimiva stvar, nekako, vse veš, ne, to podjetniška ideja, ki nastane čez noč, mora imeti ponovat 20 let podlage, a ne. Ko 50-krat probaš, enkrat neki uspe in se hitro malo razširi. Ne? In to je bilo se pa čuti, Matej, ki ti sprašuješ tlele goste, se čuti, da to ni intervjuno. Se čuti, da je poslans, da želiš dati svetu nekaj več. No? Pa postavljaš ful dobro vprašanje, odlično poslušaš vsazga gosta. Mislim, da je to dodana vrednost tega podcasta, da se čuti prav tista razlika, da nisi prišel sam po informacije, ampak da te informacije služijo in nekoga nagovorijo. No? Hvala za ta odziv in moram tudi reči po tokle časa, kot so ga zdaj že skupaj preživela v temle snemanju, da se tudi pri tebi čuti, da si res srcem tukaj. No. Hvala ti. V bistvu želim te goreče grme, zame to ni, ja, zame to ni intervju, zame je to ima dvojno funkcijo. Prvič funkcijo odkrivanja lepot teh posameznikov, teh oseb, ki jim je Bog dal neko poslanstvo in drugič
učenje mene o teh temah, ker se skozi njihove zgodbe učim in se želim še bolje izpopolnjevati za še nadaljne delo na tem področju. Se mi zdi, da to rabimo, zaradi tega, ker, a veš, meni pa pri tem odlomku gorečega grma, to ni zdaj teološka razlaga, ampak moja, ne. FDV-ci smo tudi teologi, se veš. Sam levi. A veš, v zadnjem odstavku tega poglavja, ne, Bog tam reče, Mojzes, veš, ampak ti pojdi, ne, z njimi zdaj naprej, jaz bom pa angela dal z vami, pa se dobimo tam pa tam, ne, zdaj le točen, kje se bo jaz pa srečal, ne, ker če bom šel z vami, bom pokončal tole trdovratno ljudstvo, ne, kakor zdaj le pete malo sami, ne, in tako nekako se mi zdi, da mu čist preda to vlogo, ne. Se so rekla, da po nepotrebnem ne troši energije, ne. No, tako, ne. Prav tako se mi zdi, da smo ti lahko vsi hvaležni, ker nas vse brcaš k iskanju tega notranjega poslanstva, ne? Ker to se mi zdi, da je pa pol še neka dodatna funkcija, ki si jo ti že prej dojel kot mogoče kdaj, ali pa kdo drug, ali pa saj zame tako velade. In najprej odkriješ poklic, ne? Pa se izobraziš, pol mogoče kaj boš delal v življenju, potem pa rabiš še to neko spodbudo oziroma da ponotraniš te klice, tako da... Veš, obstaja pa ena sekta ljudi, med katero sodem po moje tudi sam, ki pa ne more iti lupati tega kot čebula, ampak moramo iti iz jedra ven. Mogoče lupaš kot čebula v smislu, ja, to delam, pa se mi odlupe na plast naprej, pa skozi bolj prihajam do svojega jedra. Ne? Eni smo pa, imamo pa tako, bom rekel, kar se izgovarjal na možgansko strukturo, da pa hočemo iti iz unga jedra ven, pol ugotoviti, kva moramo zdaj delati. Simon Sinek je zelo tipičen predstavnik tega, danes sem ga že omenil, ne, kaj je napisal knjigo Start with Why, začni za zakaj. Ne se vprašati, kaj delaš, ne se vprašati, kako to delaš, vprašaj se najprej, zakaj to delaš. In ko prodajaš stvari v marketingu, on je za prvo knjigo za marketer je napisal, za tržnike, najprej povej, zakaj ti to počneš in to bo ljudi zanimali, pol povej, kako ti to počneš in pol šele, kaj imaš za njega. Ne? Moja, jaz kar sem delal analize teh timskih vlog pa tega, je nekak četrtina ljudi taka, ki začne za zakaj, že po naravi. Se pravi, ki ne lupi sebe tako kot čebula, kar si rekel, a ne, najprej tist, kaj počnem, pa se izobrazem, pol se pravi poklic, pol delo, pol pa poslanstvo, ampak četrtina ljudi pa hrepeni, da bi imeli temelje pošlihtane in pol iz tega ven izpelali matematično, kaj je zdaj treba narediti. Ker v končni fazi se tako bolj izide, pa hitrej mogoče. Sam rabiš pa ne, glih za to, jedno, ni, ne? Glih to, če ti nimaš Boga, a ne, mogoče so taki celo filozofi. Mislim, zdaj je to malo zezanje na račun filozofov. V smislu tega, da filozof toliko časa koplje te temelje, da pol velik filozofov nič pametnega v življenju ne naredi. Zato, ker ne prideš do temeljev nikoli. Nekje moraš tudi piko postaviti, pa reči, to je dovolj dober temelj, vse se bo še kaj. Ne? Če znaš oba dva te dva kombinirati, je super. Ne? Zobar mora tudi enkrat plombo dati. Ne, ja. Kar je ne samo ugotoviti, kje je jedro vseh problemov, ne, v ustih, ampak tudi reči, okay, recimo, da je to jedro, zdaj bomo to sprobali. Ne. Matej, vprašanj bi bilo še milijon, ampak jaz mislim, da lahko zaključam z enim zadnjim, zelo konkretnim vprašanjem. Ali si kdaj razmišljal o poletnem goreče grmu druženju, pikniku ob čevapih, se pravi, če že gori, naj še diši, če recimo tako nakratko povem, samo kaj dobil, boš kaj povabil v kakem podcastu. Ja, sem razmišljal, to je res, si pa mogoče ti človek, ki mi večkrat kam brcne in mi da pogum, zakaj. Za čevape sem vedno. Več podcasterjev sem že slišal, ki pol kaj naredijo iz tega, ne? Ali je to lahko kakšna dobrodelna akcija, ne? Ali neka diskusija uživo, pa se pol tudi snema, pa se objavlja na podcastu, ali pa čist zgolj samo druženje teh gostov, ali pa tudi poslušalcev. Vse te stvari so odprte, dajte prosim tudi tisti, ki to poslušate, vi, ki ste do konca prišli, ste najbolj dragocena ciljna publika, tako da dajte povedati, kaj bi vam najbolj, ne kaj bi vam bilo cool, ampak kaj bi vam dodal največ dodane vrednosti, pa bomo šli v to smer. Ne? Ta odziv od ljudi je vedno, sej dobiš odziv un, ej, ful dober, hvala, ampak tista, ne, kako lahko ti še več dodane vrednosti dodaš temu človeku, ne? To bi bilo tudi zanimivo slišati. Ne? Evo, to je bil neustavljivi Matej, ki tudi čevapi niso dosti, me treba dodana vrednost. Čevapi so super dodana vrednost, ampak rabeš pa, to me pa tudi kolega Janko, ja, skos, ne, prav, da on se je od mene naučil to, ne, da mu je dovolj, če se povap na golaš,
pa je to to. Jaz pa moram zmeraj še z neko vsebino zatežiti. Zato sta pa kompatibilna. Ja. Evo, Matej, milijonkrat boklonaj za tale pogovor. Hvala, ker si me počastil s tem, da sem lahko bil na tem mikrofonu. Upam, da si uspel izraziti par stvari, da si se počutil sprejetega, poslušalci pa, da ste spoznali še kakšno stran Mateja več. Ja, biti gostitelj v podcastu je na svojem. Lepa stvar, ne? In ti si bil res danes tak gostitelj, da sem lahko ja izrazil stvari, tako da ful ti hvala. Predvsem za to, da si od začetka zraven, pa tudi za siceršnje prijateljstvo v življenju. Gremo naprej.